Dragi prijatelji, Bog daj srečo. Danes pa nekaj o svobodni volji, ki je bolj kot ne odločitev. Dolgo časa že poslušam podcaste pa intervjuje, različne avtorje, ki govorijo, da imamo svobodno voljo, drugi govorijo, da nimamo svobodne volje. Lahko verjamem enim, lahko verjamem drugim, ker oboji imajo prav, oboji imajo argumente, ki pijejo vodo. In zdaj jaz kot poslušalec sem na eni strani, popam pa na levi strani imaš svobodno voljo, na desni strani nimaš svobodne volje, oboje pije vodo, na razumski ravni je oboje drži. Zdaj pa vprašanje za mene, kaj pa naj zdaj si izberem? Vprašanje, dragi prijatelji, ki se veliko krat poraja pri ljudeh, je to, kaj naj jaz izberem? Ja, razmišljaj svojo glavo. Kako naj razmišljam svojo glavo? Kaj te to pomeni? Kaj naj vsak razmišlja svojo glavo? Ja, najbolj ne. Zakaj pa ne? Zato, ker več kot 90% delovanja skozi dan pelje podzavest. Kak vem, da je tak? Zato, ker avtomatsko delam vse, kar delam. Zobe si perem, jem, to je vse avtomatsko. In pa, ko pogledam za nazaj, si mislim, fuck, car, kaj sem vse naredil. Če, dragi prijatelji, pa jaz te vse iste stvari, ki jih delam, zdaj avtomatsko, recimo vse, kar delam z desno roko, začnem delati z levo roko. Vse, kar delam, kar hodim, si bom probal dati gor, bom probal hoditi bos. Vse, kar govorim, bom probal govoriti v nekem tujem jeziku. Kuham, bom probal skuhati nekaj novega. Takrat pa več ne bo tako preprosto, pa tako lahko, se bom krv popacal, neumnosti bom začel govoriti, malo drugače bom začel, vse se spremeni, zakaj? Zato, ker ne delam avtomatskih stvari. Nekdo bi lahko rekel, ja, mi smo ko roboti, ja. Res je. 3 tedne ponavljaš eno stvar, to ti postane navada in potem to delaš celo življenje, dok tega ne spremeniš. Tako da ja, smo roboti. In če mi samo v enem dnevu začnemo, tako sem rekel, vse delati kontra, bomo šele takrat opazili, kak malo energije mi porabimo za vse to, kar počnemo. In to je point podzavesti, dragi prijatelji, da mi preživimo brez da, oziroma ne brez da, ampak da porabimo čim manj energije. To je naloga podzavesti. Pika. In če mi živimo na podzavesti, nimamo svobodne volje. Zakaj ne? Zato, ker nas vodi podzavest. Svobodna volja je odločitev, dragi prijatelji. Ko mi rečemo, ok, zdaj pa ne bom jedel z desno roko, ampak bom jedel z levo roko. To je svobodna volja. Jaz sem se odločil, da bom z levo roko danes jedel juho. Ne bom govoril slovensko, ampak bom govoril angleško. To je moja odločitev. Ker če se jaz ne bi nič odločil, bi avtomatsko govoril slovensko. Če se jaz ne bi nič odločil, bi avtomatsko jedel z desno roko, pa si zobe prav, pa rito brisal, pa ne vem kaj, pač kar počnem. Zdaj pa. Ko človek začne živeti zavestno, pomeni, da ne gre po poti, ki jo definira njegova preteklost, prepričanje navade, neki vzorci, recimo prepričanje navade, vzorci, kaj je to? Religiozna usmerjenost, delavski narod, ali kako reče, delavska družina, modra kri, mi smo taki in taki, oni so taki in taki, v našem priimku nihče nikoli ni bil takšen, sem zadnjič slišal v pravljici, ko je bil Tinko polovinko, pa je mama rekla, joj, noben v naši družini ni bil takšen, oh, to je neka smer, ki jo vodi naša podzavest iz preteklosti. Ko pa se človek odloči, ko to sliši, ker vsak trenutek, vsak srčni utrip, pa človek ima možnost se odločiti, in potem se zgodi kaka težka zadeva, bolezen, razhod, izguba, bankrot, pa reče, tak zdaj pa začel drugače delovati, ali pa sliši kak tak video, pa reče, ti imaš možnost živeti drugače, če ti ta trenutek ni všeč to, kar delaš, se obrni na glavo. Namesto, da greš se s prijateljem družiti, boji sam, namesto, da greš pozno spat in prej spat, namesto, da se nič ne gibaš, se začne gibati, namesto, da ješ čokolado, začne jesti mandarine, recimo, zdaj sezona mandarin. Tako da, samo obrni na glavo. Zdaj pa, če pa mi hočemo živeti res zavestno življenje, pa mi moramo iti v drugo dimenzijo z našim zavedanjem, kjer pa je vse drugače. V knjigi Cena za novo je staro življenje to opisano kot vidik posameznika, torej podzavest, pa vidik narave, nadzavest. Mi smo pa vmes zavest, mi se zavedamo. No in, če mi želimo priti v svojo nadzavest, kaj moramo narediti? Se vsest. In najti nadzavest. Kaj je v nadzavesti? Nič.
Oziroma čisto vse. Karkoli rečeš, je. Karkoli si zamisliš, je. Če si nič ne zamisliš, je. Je pač nič. V glavnem. Težko je to razumu dopovedati, lahko povem, kaka je pot do tja. Izkusiti pa more vsak sam. To isto kot praša Novaka Džokoviča, kak je zmagati na devetem totem nekem turniru? Pa on reče, ja, ne vem, kako ti naj razložim. Prijetni občutki so fajn, me je hkrati, ne vem, kaj se sploh dogaja. Ne dojemam, na drugi ravni ful dojemam, ful mi je ne vem ti, kako ti naj razložim. Lahko ti pa povem. Kupi si reket, idi na igrišče, začni trenirati, treniraj tako dolgo, da boš postal najboljši na svetu, zmagaj 9 turnirov, pa boš pa točno vedel, kak je. Isto jaz vam zdaj ne morem govoriti, kak je stanje brez misli, kak je imeti svobodno voljo, kak je se odločati neke stvari po svoje, kak videti mimo mask ljudi. Tega vam jaz ne morem povedati, kak je ta občutek. Lahko vam povem, kak se jaz počutim, pa lahko vam povem, kak pridete do tja. In pot do stanja brez misli je meditacija. To ni nič drugega, dragi prijatelji, kot da človek sedi in samo je. Za začetek. Ker je to zelo težko, ker človek nima motivacije, ne ve, zakaj bi sluh to počel, je ful dobro imeti vodene meditacije, ko imaš glasbo, pa ona te vodi, predstavljajte si to, predstavljajte si ono. In v bistvu nič druga ne dela, ker recimo, če si mi predstavljamo podzavest, zavest, nadzavest. Tu vmes pa je ogromno misli, ogromno, pa spodaj je ogromno misli. Okrog zavesti je ogromno misli. In vodena meditacija je tista, ki nas pelje po tistih prijetnih mislih, da se naše telo umiri. In ko se naše telo umiri, večina ljudi zaspi. Zakaj zaspi? Ker so preotrujeni, ker preveč delajo, preveč razmišljajo, preveč so pod stresom. In prvi teden, dva tedna vodene meditacije bo samo spanje. Potem mora človek podaljšati spanje, dodati gibanje telesno, pa dodati neko boljšo hrano. Boljša hrana pomeni čim manj predelane hrane, pa cukra. Cukr je smrt. Jaz sem 3 dni nazaj zvečer, sem se neke čokolade nažrl, 2 dni se sestavljam, pa ne ja prijem k sebi, mater milo, vse bo o glavnem. Ko človek vse to spremeni, potem se pa lahko vsede brez vodene meditacije in samo je. In takrat ujame eno misel, pa drugo misel, pa tretjo misel, pol toto tretjo misel zagrabi, možgani jo začnejo procesirati in v te misli so čustva in možgani pošljajo informacijo žlezem, naj naredijo, naj pošljajo neke hormone v telo, ko pošljajo hormone v telo, se zgodi reakcija, ta reakcija se zgodi, informacija reakcije prije v možgane in mi začutimo spremembo telesa in temu rečemo čustvo. Probamo to čustvo, ok, zdaj smo ga zaznali, to je to, se zjočemo, se smejemo, se takrat ne znam kaj, pa drugi dan isto, pa tretji, pa četrti, pa peti, pa šesti, pa sedmi, pa osmi, pa deveti, pa deseti dan je isto, pač treba je vztrajati, druge ni. Potem pa prije nek trenutek, ko si najmanj misliš, tuf, ko padeš v tišino, ko padeš v nič, ko padeš v vse, v svetlobo, v temo, stanje brez misli je isto kot stanje z čisto vsemi mislimi, samo ker jih je toliko, ti vidiš gost, ne vidiš drevesa posameznega, vidiš gost in ti je ok. Ali pa če si noter sredi gozda, pa ne vidiš čisto nič, zato ker imaš zaprte oči, pa ti je spet ok. Ker si že pred tem dal skozi čustva, pa si dal misli, pa zaspanost, pa vodeno meditacijo, si ti je zdaj ok v stanju brez misli. Če pa ti greš takoj v stanje brez misli, pa da se zavedaš tega stanja brez misli, ker mi tak gremo vsak dan v stanje brez misli, ko gremo spat, samo se ne zavedamo tega. Mi pa hočemo z zavestjo priti v nič. Meni je ful pomagala gospodična Patricija, ko sva šla v hudo jamo v Velenju, ali kaj tam v Mozirju gori, Velenju, ja. In sva bila noter v temi, tišina je bila in rekla, zdaj pa ugasni lučke. Pa smo ugasnila lučke in smo videla temo. Zavestno sem videl temo. Nisem zaprl oči, pa si predstavljal temo, ampak sem videl temo. Potem smo šla z mojo kolegico Dado, smo šla na Triglav in smo imela tako srečo, ne vem koliko let nazaj, bilo to je zmišljeno 25, že skoraj 10 let nazaj. Pa smo prišla na vrh Triglava zjutraj o kakih 6 in je bila čista tišina, niti vetra, niti noben ni hodil, nobenega ptiča. Še dihati neho, samo da sem slišal tišino. In ker sem videl tišino, slišal tišino, ko sem prehlajen, voham nič, ko sem imel korono, nisem nič okušal, če se ničesar ne dotaknem, ničesar ne čutim, tako da izkušam nič že ves čas, pa tudi na drugačen način, pa ko še v meditaciji izkusiš nič in ko imaš to izkušnjo, več tega ni treba ponavljati. Je treba samo najti vzorec, kako priti v to stanje čim hitreje.
kaj narediti? Ja ne vem, jaz sem samo, zadiham, pa se samo spomnim, vse je Bog, vse je življenje, nisi ti ločen od drugega, vse je povezano. In ko sem v stresni situaciji, vse je povezano, ok, je moja prva misel, kaj je tu dobrega za mene. Vdihnem, izdihnem, pridem v stanje brez misli, ko sem v stanju brez misli, izberem mir, ko imam mir, ker ko si v stanju brez misli, isto kot da stojiš pred omaro, pa imaš vse občutke na razpolago in to je svobodna volja, zdaj bom pa izbral to, zdaj bom izbral to, zdaj bom izbral to. Ne rečem, da meni to vedno uspeva, ker mi ne, a če kdo misli od vas, da sem jaz popoln, se fejs moti. Jaz dosti krat naredim kaki failer, rečem v odnosu, kaj ne bi htel, naredim z otrokom, kar ne bi htel, ampak si dovolim, da se to zgodi, pa da vidim, aha, zdaj pa mene to vodi, zdaj pa grem jaz to predelati. In kako to predelam? Recimo vodi me neki strah iz preteklosti, ki niti ni moj, ga pogledam, aha, ok, to je to, čigavo je to, odkot sem ga dobil od matere, ok, mati mi ga dala, ji ga dam nazaj, težko ji ga dam nazaj, ker bo še bolj trpela, ker sem jaz tudi čustven, dragi prijatelji, ok, kdo ga je njej dal, oma, težko ji dam nazaj, ker je ona tudi trpela, samo viš kaj, pa ona ne bo zaradi tega trpela, pa jaz jim dal to nazaj, vseeno tega ne ve, gravno gre v stran od mene, gre v stran od mene, ampak zato, ker sem ga sprejel, sem si dovolil narediti to, kar sem naredil, pa sem jaz izkusil to dejanje, pomeni, da je že v meni, da je moj, da lahko jaz delam z njim kaj čim, potem pa, ko grem v stanje brez misli, vzamem ta občutek, pa ga pospravim v omaro, če ga kadarkoli rabo. Včasih vzamem ven sram, včasih vzamem ven tišino, včasih vzamem ven kletvice, včasih vzamem ven agresijo, včasih vzamem ven, pa lahko sam izbiraš, kaj boš delal. In temu se reče rast. Mi moramo vklopiti zavest, da lahko začnemo delati to, ampak predno vklopimo zavest, si moramo dovoliti živeti to, kar čutimo. In pač to, kar ta trenutek čutimo, pa to, kar smo prinesli iz preteklosti, nam bo veliko krat prineslo težave, probleme, slabe odnose, uničene odnose, uničili bomo odnos, uničili bomo stvar. Ampak pomembno je, da ne končamo tukaj, ali pa sploh, da ne začnemo živeti, ampak da ko naredimo napako, jo popravimo. Jaz se derem na froca, ja. In potem se vedno, ko se on pomiri, ko se jaz pomirim, ko se nikoli ne gremo skregani spati, to je naše pravilo številka ena. Zakaj? Zato, ker smo potem ok, in ko smo ok, se lahko pogovarjamo o tem, kaj se je dogajalo. In ko se mi pogovarjamo o tem, kaj se je dogajalo, razume on, razumem jaz, se to spremeni, ker si več tega ne želimo, ker jaz sem prvič v življenju foter 5 let staremu otroku. Pa prvič v življenju sem foter drugemu otroku, ki je star 3 leta. Pa nikoli več ne bom. In jaz ne vem, kak se naj z njima vedem, ker ima ne vidim v glavo. Neke stvari čutim vsega, pa tu in ne. In potem jih vprašam, prej sem se obnašal tak pa tak, kak bi ti želel, da jaz naredim drugače, da ne bi prišlo do tega pa tega stanja. Samo reči mi pa vztraja pri tem super. Rešeno, to je to. Tudi jaz njemu rečem, ti jaz nemam tega delati, naredi mi to. Nola me liže, pa rečem, ne, me liže, rajši me objemi. In mi se učimo, kak vzpostavljati odnos en z drugim. Zakaj? Ker imamo vklopeno zavest in se zavedamo, da lahko jemljemo občutke, kje rečemo. In jaz, če bo ti jaz meni rekel krava, bom jaz točno vedel, kak pri njemu delovati, ali pa če bo meni žena rekla krava, bom točno vedel, kak pri nej delovati. Pa s kakim tonom bo rekel. Vse bom vedel. Zakaj? Zato, ker smo se dogovarjali. Kak smo se lahko dogovarjali? Ker smo se odločili, da se bomo pogovarjali. Kako smo se lahko odločili? Ker sma se jaz in Kaja nekoč v preteklosti odločila, da želima vklopiti tudi najino zavest oziroma vključiti najino zavest v dan, v vsak dan, ki ga živiva. Da ne bo samo podzavest tista, ki naj vodi, ampak bomo tudi zavestno neke stvari delala. Ker meni tudi ne vsako jutro za telovadi, dragi prijatelji, ampak hvala Bogu, imam zavest, ki reče telovadi. In vzamem ven motivacijo, si naredim muziko, malo limonade spijem, to je tisto, kar mene spodbudi, malo grem ven na sonce, se nadiham, naredim neke vaje dihalne, imam naenkrat energijo in telovadim. Čeprav mi na začetku ni bilo, ampak da lahko to delam, sem mogel nekoč se odločiti, da bom želel živeti zavestno. In zaradi tega sem šel v vodeno meditacijo in vse ostale meditacije. Šel sem na postavitev družine, šel sem na... Kaj sem še šel na prisotnost, pa pri Smiljano morju, sem bil pri Ani Bučević, Lisi Nikols. Sem bil kar na nekih teh seminarjih, pa srečanjih, pa sam imam ogromno nekih predavanj, ful dosti stvari sem že naredil, wow, tako ni čudno, da sem tak, kak sem, v glavnem, težko je bilo, ampak se je splačalo.
Naredil sem ogromno napak, ogromno stvari sem zajebal, še danes jih zajebem, ampak večina vseh teh napak in vsega tega, kaj sem zajebal, sem popravil, spremenil in zdaj mi je tako fajn živeti, da je to noro. In to privoščim vsem vam. Jaz si želim, da tudi vam uspe. Tako da, veselo na delo. Ite na www.makatino.com, kupite knjigo Cena za novo staro življenje, lahko grete tudi v knjižnico, pa si jo sposodite, da boste imeli pogled pod zavesti in pogled nad zavesti, z vašo zavestjo pa se boste odločili, kaj boste izbrali, ali ono, ali ono. Nič ni narobe, oboje je prav, oboje je pot navzgor, ker vse gre navzgor, čeprav se nam včasih zdi, da gre navzdol, pa ne gre. Ker tudi, ko mi gremo navzdol, pa si vzamemo življenje, pa umremo, ali pa karkoli se zgodi, gremo navzgor. To je to, dragi prijatelji, ker vsaka slaba izkušnja v sebi nosi nekaj dobrega. In tudi smrt, če ji rečemo, da je slaba izkušnja v sebi, nosi nekaj dobrega. Vete, kaj dobrega? Moja oma reče, evo, pa se je rešil. V vsem je lahko nekaj dobrega. Lepo se imejte, dragi prijatelji. Naj vas opozorim, da imamo zdaj naslednje postavitve. Zdaj 4. novembra v nedeljo postavljamo prvič v Murski Soboti. Bom dal spodaj link do povezave. Potem imamo Murska Sobota. Pa ne vem več, kaj imamo. Pa več ne vem, bo treba iti pogledati na splet. Vem, da še imamo Slovengradec, pa Ajdovščino imamo novembra, pa Kranj imamo prvič v novembru. Mislim, da nekaj, ni dosti, ker imam nekaj stvari ta mesec, tako da je to to. Drugač pa ob torkih v Mariboru so postavitve družine, kjer boste spoznali svojo podzavest, vaše vzorce, kaj mene vodi. Včeraj smo glih imeli eno dobro postavitev, ker sin ni želel imeti partnerke, zato ker je kot otrok gledal, kakšen odnos je imela njegova mama in njena tašča. In on je vedel, če bom jaz imel ob sebi partnerko, bo moja mama njena tašča in bom spet mogel gledati isti odnos tašča snaha, joj, nočem. In zaradi tega ni hotel imeti partnerke. Vete, kakšni programi nas vodijo, dragi prijatelji? Date kap. In ko to človek vidi, da bremena nazaj mami, se postavi pri mami, se končno postavi svojo energijo, mama reče, joj, končno si odrasta, prije sem, da te pocartam, moj odrasli fant, on se počuti odraslega in potem lahko ima punco. Samo zaradi tega, ker je gledal čuden odnos med svojo mamo pa njeno taščo, on noče imeti partnerke. Pol veste, dragi prijatelji, kaj vse se še plete po naši glavi. Noro! Lepo se imejte in adijo.